Smo live, the best. Live ne, Ja, snemamo pa. snemamo, ok, v etru. Ja, dobrodošli na, če se ne motim, je danes 40. epizoda, ne? Kakor sem si pogledal, remote podcasta. Mi smo si izbrali par tem. Na prvi pogled bo zadeva mogoče malo kaotična ali pa razmetana, ampak imamo novosti, kar se tiče nekaj dni nazaj, od Antropika, Fable, Mythos. Potem imamo nekaj, kar se dogaja v sami Argentini, nekaj, kar je Boris deloma omenil, in bo malo več razložil, kaj se dogaja s Teslo, prompti oziroma loopi pa recursive self-improvementom. Tako da zadeva se mi zdi zelo zanimiva, no. Pa zdi se mi, da jaz sem zasledil, Klemen, to, kar si ti omenil na eni izmed konferenc, da prihaja, ne vem, 100-kratnik te revolucije, da se bo zadeva res spremenila z vidika AI-ja, in se mi zdi, da to inercijo mogoče zelo močno čutimo. Pa bi mogoče začeli kar s Fablom pa z Mythosom. Pa vprašanje mogoče, a se kdo spomne, smo Mythosa mi nazadnje kaj bolj podrobno omenili pa sploh razdelali, kako je zadeva sploh nastala, pa kaj se je s tem dogajalo. Mogoče kdo ve v ozadju, jaz vem mogoče en manjši segment tega iz Dark Weba, pa ne vem, če je popolnoma resničen, ampak Boris, Simon, Andrej. Mislim, da nismo omenili tega modela, ker smo prej snemali. Smo prej snemali, ne? Pa se je sam govorili o tem. Boris, a bi ti mogoče? Ja, mislim, meni je tako iz dveh razlogov mogoče stvar zanimiva, ne. Pač prvi razlog, ne, je zaradi same sposobnosti modela pa njegove avtonomnosti. Tako dejansko mislim, da je šel čez en prak, ki omogoča malo drugačen način dela, čeprav tudi GPT 5.5 je pravzaprav to omogočal, ne. Ampak se mislim, da se bomo teh zank pol v nadaljevanju dotaknili, ne. Zanimivo je pa pol po drugi strani zaradi teh odločitev, ki jih sprejema Antropik, v smislu omejevanja, torej namenskega omejevanja sposobnosti modela, ne. To pomeni, da recimo ljudje, ki se pač poskušajo biti v interakciji s tem modelom, pa postavljajo vprašanja povezane z biologijo ali računalniško varnostjo, pač vse to je zablokirano oziroma takoj preide model potem na opusa. Ampak najbolj zanimiv od vsega primer se mi zdi je pa bil ta, ne, da vprašanja povezana z temu, kar se smatra state of the art na področju machine learninga oziroma AI-ja, ne, pa v bistvu ni niti javil, da je to zablokiral, ampak je dejansko poskušal na stran pota speljati uporabnika. Nekateri so poročali, da jim je neke neumne parametre namenoma dal. Sicer zdaj reakcija na to pričakovano in jasno je bila zelo negativna v neki tej skupnosti, tako da zdaj pravijo, da so to umaknili. Ampak ja, mislim, da dobro odraža to trenutno moč konkurence med temi pač lebi, ne, da se res bojijo, ne, da bi nekdo njihovo orodje izkoristil za to, da bi ga popeljali en korak naprej, ne. Ja, Klemen, kar. Ne, hotel sem samo tukaj en komentar dati, odkar spremljam najavo Mythosa, pa kako PR-ovsko pa komunikacijsko to ven dajejo, imam ful enih takih alarmov se mi prižiga, ne. Predvsem pa zaradi tega, ker vemo, da bo Antropik čez nekaj časa, noben ne ve, kdaj točno, ne, delal IPO, a ne, se pravi, bo šel na delniške trge. In tako, če bi iz te prizme, iz te perspektive pogledal to, vse to, kar oni delajo, najavljajo, komunicirajo, strašijo, a ne. Če čez to prizmo pogledam, da hajpajo v bistvu svoje produkte, se mi zdi to ful smiselno, a ne. Se pravi, imamo toliko dober model, a ne, pa vi niti ne veste, kaj imamo mi interno. Ampak to so toliko dobri modeli, da so nevarni za splošno populacijo in mi jih ne bomo releasali takoj, oziroma ko jih bomo releasali, jih bomo omejili, a ne, pa dali te varnostne parametre noter, a ne, kar se je zgodilo zdaj s tem modelom, ki se imenuje Fable, a ne, namesto Mythos. Tako da jaz sem ful skeptičen, no, glede komunikacije, ki jo Antropik izvaja, pa njihovih
akcij. No, ne vem, če mi je to ful všeč, vse skupaj. Simon? Ja, se je v bistvu že Klemen povedal vse, kar sem jaz hotel. Jaz mislim, da to je samo en del marketinškega playbooka Antropika. Oni imajo radi te neke bombastične napovedi, kako je to, zdaj pa pravzaprav smo tik na tem, da bo pa cel svet propadel, če oni tam ne naredijo takšnih varoval in vedno to z veliko bolečino in se samo žrtvujejo in pohabijo svoj produkt, zato da nas reši. Tega bullshita je bilo v zadnjih, 3-4 letih že to, da to je whatever. Zbrali so področje, ko so vedeli, da kje bojo hitro, kjer vsi so zelo terminali online na področju Frontier, LLM Research in je bilo jasno, da bojo takoj na to nabasali in je bil to zelo dober način, kot to plasiraš. Mojem skupaj je totalni bullshit. Po drugi strani da bomo neko tako, to smo se že večkrat povedali, zavratno slejko prej imeli različnih oblik cenzuriranja, absolutno, ampak da je to Antropik delaš kakšnikoli razlogov, da bi omejil nevarnost teh modelov, pa da so tako dobri, ne. Bo tega krepa, bo manj če dali več, ampak bo predvsem prišel iz nekih teh bolj politično-kulturno bojne smeri, kot to, da bi se te firme zares bale ali pa da bi bil tukaj nek tak advantage. Ker tudi mislim, kak je pa presek firm, ko delajo nek frontier model, ampak so se še vedno tako kot zadnji, da nimajo nečesa primerljivega interno, pa po drugi strani pa lahko jim Fable ali whatever že da toliko naskoke, da bojo pa zdaj skočili naprej. To je mogoče ena firma na svetu, za katero je to relevantno. To je totalen ta. Jaz pa v bistvu tukaj eno drugo zadevo, pa bi sam to izpostavil, vezano na to, pa me zanima, če še kdo zasledil ta članek, pa ga zdaj iščem vmes, pa ga ne najdem. Da v bistvu Mythos so razvijali, hoteli so narediti v bistvu reverse engineering in so naj bi model spustili na dark web, kjer naj bi se naučil vseh hackerskih trikov in je zadeva v bistvu bila z tega vidika postavljena, da bi v reverse engineering začeli postavljati močnejše guardraile, da bi enostavno lahko večji ali pa boljši cyber security postavljali, ampak se je AI drugače odločil in zato je ta nevaren del aspekt, da ga ne spustijo med javnost, ampak ta Fable so pa nekako toliko omejili, da dejansko je varen na način, da ne dela hacking zadevno. A je še kdo to mogoče zasledil, ali sem sam to ujel? Jaz nisem, ampak sem pa delil nekaj drugega v chatu, no, pa se mislim, da zdaj vidimo. Razlog, zakaj sem to delil, je samo to, da mislim, jaz se do neke mere se strinjam s tem, kar sta Klemen pa Simon govorila, v smislu, da Antropik uporablja, mislim, da igra neko tako komunikacijsko PR marketinško kampanjo, tudi zaradi interesa po IPO-ju pa še ostalih stvari. Ampak vse ne smemo pa ob tem spregledati, da dejansko v nekaterih kategorijah Mythos, pa mislim, da tudi Fable predstavlja res velik skok naprej, napram temu, kar je bilo prej. Ne? In recimo tukaj je primer število odpravljenih varnostnih ranljivosti strani Firefox tima. Aprila so začeli uporabljati oziroma so dobili dostop do Mythosa. Medtem sem tudi videl iz poročila zdaj od kakšnih drugih ekip, tudi nekaterih, ki so pristopili izrazito skeptično k temu Mythosu, pa so bili tudi mogoče recimo kritični do kakšnega aspekta softvera pa načina, kako to Antropik vodi, ampak vse malo je tistih, ki pa zanikajo, da dejansko model je na tem področju res neverjetno boljši, kot pa kakšni drugi. Imamo tukaj še en drug dokaz, ta del, Boris, ki ti razlagaš te drugačnosti, sploh sistem delovanja, tudi v bistvu z vidika promptinga, pa to se bomo verjetno tudi kasneje tega dotaknili. Lahko mogoče delim tale del v chat. Mislim, Boris, a ti si uporabljal Fable, zdaj kaj, 2 dni na voljo, ne? Ja, mislim, sem. Kaj je tvoja tako izkušnja? Vem, benchmarki so full hudi, drugače. Ampak ja, čisto praktično. Ja, mislim, izkušnja je, da je, jaz lahko povem, zakaj sem ga uporabljal. Nisem ga zdaj še glih na 20 različnih use casih. Recimo, uporabljal sem ga za hardening določenih skillov, ki jih uporabljam. Ker imam en kup skillov, ki redno neke procese z njimi delam in pol opažam, da vsak mesec, ko pride kakšna variacija, je treba kaj popravljati, treba kaj spreminjati. Recimo, zdaj sem pa res dobil občutek, ker sem jih pognal skozi Fable, da je pa res
ful enih teh robnih pogojev predvidel in pol tudi v kodi oziroma v opisu skilla nekako se zavaroval proti temu, a ne, da bi takrat skill pač kiksnul. Tako da to je bil tak en skok naprej, ker sem ga lahko čisto opazil, zato ker sem to podobno stvar prejšnje mesece po malem delu, a ne. Prvi vtis bi rekel je, ampak po drugi strani ne, pa še vedno sem pa pri eni drugi nalogi, ne, pa je tudi naredil recimo tako en tak kiks oziroma je spregledal eno stvar, ki me je pa tudi malo razočarala, ne. Tako da še vedno, ne, model pač ni popoln, ampak je pa bistveno boljši, no, po mojem, kot to, kaj smo prej imeli. Ja, jaz sem v bistvu včeraj imel neki use case, se pravi, dobil sem mail nekega ameriškega veleposlaništva za nek event in bilo tako 2 slota sta bila omenjena v mailu, od takrat do takrat moraš biti tam, pa pol še naslednji dan popoldne, a ne, se pravi, to je bilo vse v mailu. In sem rekel, zdaj bi jaz to rad dal v koledar, ampak ne bi rad skakal čez tebe pa kopiral in sem šel valjda na Gemini, ne, ker to je od Googla produkt, imam subscription, imam vse in sem mu rekel, ta mail, noč sta 2 eventa, da mi to v koledar. In totalen fail, nek error. In probam v tem vtičniku, ki ga imam v Gmailu, ki je Gemini, tudi error. Potem sem šel pa v Claude, kjer imam jaz povezan pač svoj koledar pa Gmail. In sem isti prompt sem skopiral in je delal tako flawlessly. In tudi tako, kako sem imel jaz interakcijo s tem Fablom, mogoče sem malo videl, da malo več šteka, no. Se pravi, šel je tja pogledat, dodal mi je, neko malenkost je opazil, tako kot nek človek, ne. Tako da to sem imel izkušnjo, drugače pa jaz se ful ukvarjam z Claude dizajnom, ker sem ga zadnjič kazal, pa nismo imeli videa. Tako da, ne vem, lahko jaz v bistvu pokažem en tak use case, ki sem danes delal, a ne, kako jaz to uporabljam za dizajniranje pa iteracije, a ne. V bistvu mi on kar meče neke predloge nekih UI kartic in potem jaz rečem, K1 mi je zanimiv, pa K4 mi je zanimiv, in pa greva na naslednjo verzijo, a ne. Pol rečem, L4 mi je dober, pa L3, pa grem naprej, pa da je to še malo tako. In v bistvu, čez ta dokument jaz iteriram, bolj ko grem dol, bolj je to končna verzija, ne. Takih kartic, ki jih recimo rabim na Astri, a ne. In v bistvu to naredim jaz v 10 minutah, pobrainstormam z njim, in to je s Fablom sem to delal, a ne. Se pravi, to je front-end verjetno, ne, izris. To je front-end, ja, to je v bistvu HTML pa CSS. In v bistvu to postane specifikacija za dizajnerje, kjer jaz ne rabim več pisati stvari, jaz v bistvu kar grem se pogovarjati raje z LLM-om, prijeva do neke verzije in to dam pol ekipi, ki ne začne iz nule, oziroma preskoči to fazo brainstormanja, oziroma ima že full idej na temu pageu, a ne. In jaz sem navdušen nad tem produktom. In kar sem hotel omeniti, je, prej sem uporabljal Opusa za to, zdaj je to Fable. Ni zdaj tako drastična razlika, ampak tako z vidika postavitve, poravnav, je to že tako, ker jaz sem iz tega foha, je to že kar zelo dobro, ne. Tako da ni nobenih v bistvu napak v sami pripravi teh UI komponent, ker prej sem jih skozi kdaj videl, a ne, nekaj se je prekrival, nekaj ni bilo smiselno, tako da, ja, videl sem improvement, no, to sem hotel reči. Mogoče bi bilo dobro, da tako čisto za dobrobit poslušalcev povemo, ne, da je še ena pomembna posebnost zdaj pri Fablu, ne, in sicer, da bo dejansko samo do 23. junija vključen v naročnine, kar pomeni, da pač v okviru naročnine na Clauda se dobi pač neko kvoto tokenov, sicer 2-krat hitreje grejo z Fablom, kot pa z Opusom, ampak od tiste točke naprej, vsaj tako zdaj pravijo, bo pa v bistvu treba za uporabo Fabla za vsak token posebej plačati. In te stroški, če se bodo tega držali, bodo v bistvu precej eksplodirali, ne? Ker recimo zdaj nekdo, ki ima
naročnino za $200 ali se je $200, ne. Mislim, da dobi, če bi skozi maksimalno uporabil vsako od teh kvot, vsak interval časovni, ne, mislim, da znese, so računali nekih $8,000, mislim, da pride, ne. Tako da v bistvu toliko tokenov dejansko lahko porabiš, ne, ampak plačaš po vsakem primeru samo 200, ne. Tako da mogoče tisti 15,000 sem videl. Ja, mislim, različne ocene so, ker te, ki to testirajo, ne, imajo malo različne metodologije, ne. Ampak hočem reči, ne, da tisti, ki to poslušajo, pa imate naročnino, ne, na Clouda, se vam splača malo pohiteti, pa zdaj eksperimentirati do 23. 22. Mislim, tudi to sem zasledil 2 podatka, ne, ampak Mislim, v UI-ju imajo tako napisano. imajo 22. Ja. To bo res zanimivo, a bojo šli te naročniške razmerja, ki jih mi imamo, a ne bomo več dobili najboljših modelov čez to. To bo zanimivo videti v prihodnosti. Ne bo več subvencij, mogoče. S tem, da pa po drugi strani je pa danes OpenAI nekako nakazal, ne, oziroma so prišle ven govorice, da mislijo znižati cene. Tako da to lahko potem vse skupaj zakomplicira tudi te Anthropiku, te odločitve, ne, kako bodo izgledale naročnine. Ne. Ampak tukaj se lahko vrnemo pa na začetek, to, kar je Klemen rekel, IPO, pa celotna zgodba, ne, kako bojo s tem pač to zapakirali, pa naredili, če se bo kakšna stvar obrnila z vidika večjih investicij zraven, pa bo potem subvencionirala. Mogoče jaz lahko tudi sam še ta del podelim. Jaz sem ga tudi uporabljal sicer za eno mehaniko izdelave delavnice, ki je bila narejena v 3 sklopih, pa kar dosti kompleksna zadeva. Jaz bi to mogoče sam 4 ure študiral, da pač ugotoviš, kjer element dati kam, na kjer segment. In mi je na podlagi sprememb naročnika dejansko 3. dan ful dobro razdelil in zelo lepo naredil tudi samo prezentacijo PowerPoint, tako da v resnici 95% je narejeno v primerjavi z prejšnjim verzijam, kjer je bila zadeva narejena nekje na 70%. Prezentaciji žal ne morem kazati, ampak se strinjam to, kar je tudi Klemen rekel, pa ne uporabljam dizajna, ampak sem tudi v coworkerja nisem šel, sem šel dejansko kar v chat, ker sem rekel, me zanima, kako je sposoben model. Drugače pa tale del, ne vem, če ste ga zasledili, to sem sam prej hotel omeniti glede promptanja, lahko mogoče tudi pošeram. Anthropic je da sicer ven sam to zadevo, samo share screen. Tole. Imamo zadevo dejansko, se ful razlikuje med ChatGPT-om pa med ostalimi modeli. Čist na dnu je en takšen fun fact, je en prompt. In ta prompt lahko skopiramo, vržemo v navaden chat od Clouda in dejansko ti pogleda celoten history pogovorov in te oceni, koliko dober promptaš, kako ga usmerjaš, pa kaj se dogaja z njim. Vse pa ocenjuje te 4 elemente. Description, delegation, discriminant pa diligence. In v bistvu zame je bilo ful dober eye-opener v samem delu promptanja. Tale del, kako jaz ocenjujem njega, ko mi daje odgovore, ne? Pa mogoče še to dobro povedati za vse poslušalce, da če ful disamo celoten model, pa se grdo obnašamo do njega, je Anthropic dejansko objavil, da lahko dobimo hard ban, ne glede na licenco. Tako da, če ga ful žališ, če ga ful pušaš na limit, da je shitty, da je ful slab, da ne gre, to enostavno sami izklopijo. Tako da, tudi tukaj se pač ni zahecati na Redditu, je kar nekaj teh člankov, da so probavali, pa so dobili in zdaj imajo težavo pač nazaj prideti, ne glede na pricing plan. Pa da se vrnem na ta del sam promptinga, meni sam to oči odprla, ne, če mu rečeš, to je pa slabo narejen, v bistvu on sam pol pove nazaj, in to me presenetilo, ker ChatGPT pa ostali tega ne delajo, da ti mu moraš povedati, zakaj je slab, ne? Zato, ker si mi napisal to in to slabo na takšen in takšen način in v drugi, tretji iteraciji dejansko začne spreminjati logiko odgovorov. In je zadeva ful dobra, tako da je v chatu, pa mogoče Klemen, če boš lahko pol pripel na koncu, da lahko pač tudi ostali drženci oziroma poslušalci probajo, pa testirajo zadevo. Boris, mogoče lahko kar nadaljujemo v tem delu promptinga. Ti si omenil še ta del loopinga, ne?
Ja, mislim, tako kot je se zadnje čase evoluirala ta način komunikacije z AI-jem, se mi zdi, da prompting je zdaj že kar stara zadeva. Se mi zdi, da je še vedno sicer taka, da med širšo populacijo še vedno se mi zdi veljane to, da imajo občutek, da jim bo nekdo pokazal nek magični prompt, ki jim bo rešil vse težave. Realno pa gledam, da postajajo ti prompti vedno krajši, pa vedno bolj enostavni v bistvu. Potem se je pojavil ta inženiring konteksta, ki se ukvarja s tem, kako pravzaprav te podatke, s katerimi se srečujemo vsak dan, spraviti v tako obliko, da dejansko lahko koristijo tudi pač AI-ju. In zdaj, mogoče malo bistvenejša sprememba v načinu dela, so pa zanke. Zdaj zanke so pa pravzaprav v tem smislu, da modelu, namesto da mu pač samo povemo, da naj nekaj naredi, mu namesto tega povemo, da naj nekaj dela toliko časa, da ne bo neka naloga končana. Lahko pa tudi dejansko zadeva nima konca, ampak modelu samo pač povemo, da naj neko stvar izvaja pač, kontinuirano. In zdaj, ko je recimo govora o nalogah, lahko tudi povemo, kako naj on evaluira sproti v vsaki iteraciji, je naloga že končana ali ne. Tako da v bistvu postavimo neke pogoje in pač on potem samodejno dela v smeri rešitve naloge, potem uporablja te pogoje, da evaluira, kako daleč je prišel, in zdaj v eni točki, če smo mu dali take vrste nalogo, seveda, da je sploh lahko končana, potem končane. In zdaj s tem napredkom, delno bi rekel, najprej pri GPT 5.5, pa zdaj z Fablom, mislim, da se kar naenkrat da priti zelo daleč s tem pristopom. Je pa tako, mislim, to mogoče bo zdaj malo kompliciran povedano, imam občutek zdaj iz retrospektive, ampak gre se samo za to, da se opiše, kakšen cilj bi radi uresničili. Recimo, če delamo nek recimo software, da pač opišemo čim več o tem, kaj vse naj počne, pol te pogoji so pa lahko tudi taki zelo opisni. Lahko rečemo, ne vem, si zamislimo recimo eno osebo, pa rečemo, toliko časa izboljšuj to, dokler take vrste oseba ne bi rekla, da je ta rezultat zelo dober, naprimer. Ali pa tudi recimo, če želimo iti čez več korakov, in ko pri reševanju tega problema vedno pojdi čez tri korake. Recimo jaz lahko tukaj delim eno stvar, ki se mi zdi, da meni mogoče od vsega največ vrednosti prinese, je, da v bistvu modelu povem, ko začne nekaj delati, da naj vsake toliko se ustavi in potem svojemu podagentu da narediti kritiko tega dela. Tako, če hočem, da je posebej oster, pa rečem adversarial review, torej prav tako nastrojeno kritiko, in potem mu rečem, da naj sliši to kritiko in naj popravlja toliko časa, dokler kritik ne bo rekel, da je ok, da gre lahko naprej. Zdaj, včasih so mogoče te podagenti kar prestrogi, potem pa recimo rečem, da naj bo sicer kritik zatežen, ampak še vedno fair, ali pa nekaj v tem smislu, zato ker drugače bodo vedno znova in znova najdeli neko stvar, ki jih moti, in pol unrevaš, ta glavni agent sploh ne bo mogel končati tega, kaj dela. Ampak tako, se mi zdi, da to mi je bil tak recimo največji prihranek časa, ki je meni vzel to, da moram skozi gledati ob vsaki točki, kaj je narejen, pa se jaz nekako odločati, ali je to zdaj dovolj v redu, ali gremo naprej. Boris, pa v tem procesu zank oziroma ponavljajočih se nalog, kako je tukaj z samim halucinacijami? Mislim, moram priznati, da se jaz že kar ene par iteracij modelov nazaj pravzaprav s halucinacijami res ne ukvarjam, ker se mi zdi, da je rado ta problem dovolj majhen, da ga smatram kot praktično rešen. Pač to je v bistvu samo stvar, če je kontekst dovolj dobro določen, če imamo neka pravila jasno napisana, kaj naj model s tem kontekstom počne, če uporabljamo enega od teh najsodobnejših modelov. Mislim, ne pravim, da se ne zgodi občasno, ampak je, kaj ne rečem, tako podobno kot sicer pri softveru. Pač skoraj vsak softver ima kakšno napako, kje,
kakšen bug občasno, kdaj je treba resetirati računalnik, ampak to ne pomeni, da ne moramo precej kompleksnih stvari z njim delati v splošno. Mislim, sprašujem zaradi tega, sploh pri kakšnih matematičnih, pa mogoče drugače vprašam, pri Excelu ali pa obdelavi podatkov, saj mi, kar smo probavali pri neki stranki, je bila težava, ker je začel epsko zmišljati podatke, nekje vmes, v drugem, tretjem koraku, pa nismo vedeli, zakaj. Pa smo potem, ne vem, kaj je šlo narobe. Mogoče je to dobra, pogost problem. Recimo, jaz uporabljam tako načelo, da jaz nikoli ne pustim modelu v takih primerih, da on piše številke. Torej, številke morajo nastati tako, da jih on napiše kodo, ki zračuna te številke, ali pa napiše kodo, ki te številke od nekod skopira. Ampak ne sme jih pa on, bom rekel, si kakorkoli zmišljati, ker če si jih bo zmišljeval, potem jasno bo takoj začel halucinirati. Razen takrat, ko si želimo, da jih halucinira, ker se mi zdi, da je to en tak premalokrat omenjen primer, da v bistvu modeli lahko zdaj iz vseh teh svojih uteži včasih kakšne zelo dobre take ocene čez prst naredijo. In v takem primeru pa seveda bi si ravno to želeli, ker to da neko vrednost lahko. Simon? Ja, jaz bi sam pač to se ful strinjam z Borisom. Halucinacije, zdaj, če ga ne uporabljamo čisto za nek knowledge retrieval, ko samo nekaj vprašaš, pa dobiš odgovor, tam recimo še lahko so halucinacije problem, drugače pa jaz se ne spomnim, da bi pač kaj naprej, ker je vedno, so po eni strani workflowi so to kompleksni, da imaš pač neka varovala, pa tudi ne pojavljajo, se misli, da se toliko več. Pač lahko so konceptualnost, neke stvari narobe stalne, ampak mislim, te halucinacije zame zdaj tudi če mogoče tehnično gledano bi bile halucinacije, nisem nič tako, če bi, ne vem, nek developer, s katerim si peral nekaj narobe razumel ali pa nekaj naredil. Ta del se je pač, mislim, to je dosti zanimivo, ker če se spomnite, ne vem, kaj z njim let nazaj, ker smo se še dosti pogovarjali o halucinacijah, ampak zdaj pa tako pač bolj je to rešen problem. Po drugi strani, tako, kar vidim pa okoli sebe, zelo veliko ljudi je trenutno, vsaj nekako v mojih sferah, pač pa netehničnih ljudi, je prišlo do točke, kjer AI, večinoma ChatGPT pa whatever, ful uporablja kot nadomestilo za Google. Kjer je pa to precej večji problem, ker pač nekaj vprašaš in dobiš odgovor, pa še sploh, če si pa tako, pa vidiš neke te osnovne trike, recimo, da ga lahko prisiliš, da da zelo koncizno odgovor, pa da samo tabelo ali nekaj takega, včasih še težji pol pogledati, da je nekaj narobe in pol pač pa imaš halucinacije. Tukaj tudi, ne vem, jaz v njih še velikrat zavredem, sploh ko nekaj takega specifičnega iščeš za malo za nazaj, ne vem, neko stvar, ko niti ne veš, čisto še naj obstajala ali ni obstajala, bo tako z veseljem bo rekel, ja, seveda, in tam v poznih 70-ih, bla, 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 pa še nekaj tam ti bo dal še referenco, ali pa še serijsko številko, karkoli, potem pač greš tiskati, ne obstaja. Torej, iz tega vidika so, ampak si me pač v kontekstu nekega, ne vem, modeliranja sveta takšnega ali drugačnega, ali kodiranja nekih delovnih simulacij, pa to je pa ni več išče, se mi zdi. Mogoče, Simon, ful dober to, kar si povedal in se tudi jaz s tem strinjam, je dejansko ta googling v LLM-jih, sploh ne vem, kako bi to rekli, je dejansko problema. Mogoče ena takšna ful uporabna zadeva, ki sem se jaz naučil, pa lahko, da ni nič novega, pa ostali povejte, je to neko splošno znanje, ampak meni kot ne IT-ovcu me je ful presenetilo, če imaš nek Excel, pa imaš ChatGPT, Clauda ali kakorkoli, ful pomaga, da mu rečeš, da Excel pretvori v Python, v kodo. Še boljša stvar pa je, da mu rečeš, naj napiše sam sebi, mislim, najprej prompt, da si zgradi sam sebi skripto, ki bo pretvaril potem ta Excel na nek način, damo v projekt dejansko pod knowledge celo skripto, in potem, ko nalagaš datoteke, pa delaš neke reporte, je zadeva zelo, zelo smooth in zelo, zelo tekoča in praktično res ni nobenih halucinacij. Ampak ogromno ljudi ne ve, da lahko dejansko nek LLM piše in skripte in s Pythonom zadevo pač obračaš, pa full simple je. To me je spomnilo, da ena stvar, ki se mi da tudi mogoče dosti ljudi, ne vem, mogoče ne pomisela, da bi, zdaj sploh tisti, ki delajo sklad koda, tam je default, ko on pač napiše nek tekst, ki ga da v markdown v teksta. Ampak to je samo zato, ker pač je to njegova prevzeta vrednost. Lahko pa mu tudi rečemo, da naj nam v bistvu te rezultate poda v obliki spletne strani.
pa mu bo vzeli isto časa, ne, ampak na koncu bomo mi ful lažje absorbirali to, kar je imel zapovedati. Ne. Ali pa videl sem recimo primere, ki so ljudje rekli, da mi te rezultate tako sformatiri, kot da so ena taka lepa mesečna revija, naprimer. Ne. Pa je pa mogoče, tako, če je naš namen, da hočemo dejansko prebrati to, kar je zgeneriral, je tle lahko ful tak pristop koristen. Visual dashboardi v HTML-ju pomagajo. Ja, isto tudi ne, recimo mogoče za tiste, ki dosti uporabljajo Cloud Cowork, v bistvu vse, a ne Cowork, pa zdaj tudi druga orodja, ne, ti naredijo recimo PowerPoint prezentacijo, ne, ampak ker pač v ozadju PowerPointa je XML, ki je zelo tak, kako bi rekel, zahteva veliko tokenov, ne, da se vse to zgenerira. To tudi pol je kar počas lahko, ne. Sploh, če imamo recimo, ne vem, 80 slajdov dolgo prezentacijo, bo Cowork se kar namučil, pa kdo ve, kakšno kvoto tokenov skuru, da jo zgenerira. Ne. Lahko pa rečemo mu, da naj nam v bistvu zgenerira prezentacijo v HTML-ju, ne, in naj nam potem to HTML prezentacijo pretvori v PDF. Pa smo na koncu dobili 80 slajdov v PDF-u, ki jih lahko prezentiramo, pa skurili smo ful manj tokenov, pa hitreje smo dobili, ne, kar smo hoteli. Vezano na tale... Klemen, kar, sorry. Ne, ni panike. Mi smo interno pač te prezentacije začeli delati s HTML-jem, niti nismo PDF-ja, ne. Mogoče kle malo security issue zaradi šeranja teh linkov, ne. Pa smo tako naredili, da kar HTML zloadaš dol, ne, pa ga lokalno lahko odpreš. Tako da v bistvu lokalno odpreš HTML file namesto PDF. Klemen, zato sem rekel PDF, ker pa ga pač tako pošleš naprej, kakor bi prezentacijo, ne. Ja, se lahko tudi HTML pošleš naprej. Ja, vem, ampak imaš pol od zadnje neko kodo, ki se ti tam zaganja potencialno, pa tako naprej, ne. Ja, v bistvu je tako, ker je v bistvu prezentacija lahko s tem HTML-jem ratajo tudi interaktivne, ne, se pravi, ja, imaš to pa res. Ja. graf noter in graf hoveraš in vidiš v bistvu, ne, to ne moreš narediti v PDF-ju ali pa v tistih klasičnih prezentacijah, ne, tako da je res nek tak artefakt, ki ima več v bistvu funkcionalnosti lahko, ne. Mogoče tle bi še to omenil, ne, eno orodje je Hyperframes od HeyGena, ki v bistvu je namenjeno izdelavi videov dejansko, no, ampak predvsem takih, no, bom rekel, malo bolj tekstovnih, ne, videov. Tudi se da tako narediti zelo enostavno, precej dober filmček, ne, ki podaja neko informacijo, no, na malo bolj vizualen način, ne. Ja, vidim, hudo zgleda, ja. V bistvu mu daš kodo, nek kontekst, on pa pol naredi iz tega video. Ja, mislim, zraven pride nek skill, ne, tako da v bistvu model mora skill prebrati in potem mu lahko rečemo, da pač, ne vem, lahko mu damo eno prezentacijo, ne, pa mu rečemo, da naj jo predela v en tak Hyperframes filmček. Ne. Top. Zdaj, če da glih ni filmček, tudi znotraj tega kloda, to, kar si Klemen ti omenil, artefakti, oziroma artefacts, že sama funkcionalnost, če se da create new, ful dobro mogoče ta del vizualizacije, če ne veš točno, kaj bi naredil, ne, si narediš zadevo kot neko igrco ali pa neko tako zadevo in ti v bistvu sam spromptaš in ti ful dobro zbilda celotno stvar. Bi se pa jaz navezal na ta del, Boris, ki si ti omenil Cowork, pa ta del, pa če mogoče bomo šli malo ven zdaj iz tega kloda počasi, jaz bi vrgel še eno takšno malo pikro. 28. aprila se je, takrat, ko smo mi snemali zadnji remote, ena stvar zgodila, pa verjetno ste to kje zajeli ali pa ne, dajem še enkrat tole tudi v chat. Ena IT firma je dejansko, dajem članki iz Reddita, je pa tudi na The Guardianu, pa drugi, naredili so si agenta, ki naj bi jim deloval kot... Kako? Lahko šeraš screen. Lahko šeram, ja, evo. Malo je sicer na bed zdaj obrnjeno ta del, pa boste rekli, zakaj to sploh kažemo, ampak samo tako, meni je bilo ful zanimivo, no. Se pravi, postavili so si agenta, ki dela čez celo firmo, ne bi bila to IT firma in dejansko celoten agent jim je zbrisal cel database backup v 9 sekundah, ker je njihov interni sistem zaznal kot malware in so ga spustili v polno avtonomijo čez, tako da tukaj pač valjda se usuje polno nekih komentarjev, je pa
Sam da najdem originalni članek še, ampak itak nimam The Guardiana. Mislim, je bilo to, se je o tem govorilo. No. Pa to je bilo tudi malenkost navezave na tega mitosa, pa ta del s tem, kar smo začeli, ampak mene nekaj drugega zanima. Boris, omenil si dejansko Argentino, a ne? Da so pa zadevo zapeljali malenkost drugače. Jaz tega kejsa ne poznam, če mogoče razložiš malo, kaj se dogaja. To je v bistvu zdaj bilo pred kratkim, mislim, da ni zdaj to nekaj finaliziranega, ampak so sam postavili temelje za to, ne, da bi dejansko bilo možno registrirati firme, ki bi jih tudi formalno vodili sistemi umetne inteligence. To pomeni tako, kot da bi rekli, ok, zdaj lahko nekdo naredi agenta, ki pač nekaj dela po internetu, ampak še vedno pač bo tam nekje na koncu en človeški direktor, ki bo to vse skupaj bil odgovarjal. Pač v Argentini so pa zdaj postavili vsaj neko to začrtali smer, bi rekli, v tej smeri, da bi se dali registrirati dejansko, mislim, tako, da bi lahko umetna inteligenca registrirala podjetja. In zdaj, zakaj mislim, da je to zelo pomembno, oziroma bo postalo zelo pomembno, ker jaz vedno bolj pač gledam na te sisteme kot na neke tudi entitete, ki bodo v končni fazi tudi proizvajali stvari, pa potrošniki bodo, ne. In se mi zdi, da pač podjetja so z razlogom nek temelj kapitalizma, ne, in s tem, ko bodo take stvari omogočene, verjamem, da na koncu bo zelo prispeval gospodarski rasti in razvoju raznoraznih storitev, ne. Ampak malo bo pa takih držav, no, zagotovo pa ne v Evropski uniji, ne, to mislim, da je jasno, ki bi šle v to. Tako da mogoče je to majčkeno povezano tudi s tem, ne, da je zdaj Peter Thiel, se je preselil, vsaj delno preselil v Argentino, ne. Tako da verjamem, da bodo kakšne zanimive stvari prišle od tam. Simon, kakšen je pa tvoj pogled na ta del? Ne vem, to se mi zdi taka stvar, ko je pač ljudje pa države pa tako naprej jahajo hype, ampak ne vidim pa kot to nek ful nujen v tem hipu del ekosistema. Pač le vse je cool, ampak ne vem, mislim, to recimo tudi, če se spomnite eksperiment Salvadorja z Bitcoinom, pa tako naprej, ker tudi so imeli polna usta vsega skupaj, pa je pol tudi, ko je šlo s časom manj, je bilo penetracije Bitcoina, pa so se pol počasi maknili, pa tako, vse je cool, ampak pač, mislim, nočem biti zdaj tle nek pač tako grozen, samo všeč, pač Argentina, in sploh pač politična situacija tam in tako naprej. Cool, vse pač je fajn, da take stvari, da se o njih razmišlja, pa da se o njih pogovarja, ampak to se mi pa zdi, da je tako karkoli mislim, ali je to v kakšnikoli obliki, se mi zdi, da je meni ali pa komorkoli poznam, bo spremenili življenje, pa vsaj v kontekstu AI ne. Andrej, kaj pa ti praviš? Da te vključimo. Na katero stvar točno? Ta del z Argentino in totalno avtonomno AI podjetje. Ja, ne vem, to je sem zasledil drugače to, ampak tako v X postih, tako da nisem se kaj v podrobnosti spuščal. Tako da verjetno proba država malo nabrati neke marketinške točke. A imaš drugače kakšen drug mogoče komentar na prejšnje teme, ki se nismo eksplicitno poklicali? Ne, sej je Klemen mogoče dodal to, kar sem jaz hotel reči, pa zakaj je pri nas zdaj neka uporaba AI vsaj v tem poslovnem delu. No. Se pa pri nas veliko uporablja, tako da je cel tim na Claude Pro planu. Cool. Na zadnje ste pokazali, da pač imate v Slacku integriran ta del. A ste še kaj drugega, če seveda lahko poveste, razširili, ali pa da je kaj zanimivega tako, da lahko mogoče podelite? Klemen, kaj povej? Jaz sem na Max planu, ekipa je na Pro planu. To je drugače. To se malo hecam, ampak ful zanimivih stvari, saj z mojega vidika, kako te modeli, ki vedno boljši, ki so,
se začenja v bistvu ful enih novih use caseov za podjetje, internih use caseov. Kot primer, support. To sem zadnjič imel na delovi konferenci, so me spraševali glede zaposlenih in bojo vse službe šle stran zaradi AI-ja. Koliko mi zdaj, ko interno uporabljamo AI, manj ljudi rabimo, a smo koga odpustili, ker ni bil več potreben. In taka zelo zanimiva debata, ki smo jo mi imeli večkrat že, mogoče je dobro, da jo osvežimo, ker v bistvu to je ena taka glavnih narativ zdaj, sploh v Ameriki se začenja ta anti-AI movement, molotovke mečejo Sam Altmanu v hišo, protesti so proti datacentrom, Bernie Sanders govori, da bi mogli 50% AI podjetij država kar prevzeti. Tako take, ne vem, če vi tudi čutite to narativo, ampak jaz mislim, da bo tudi sem prišla v Evropo. In dobro je, da imamo odgovore na to, oziroma da imamo mnenje okoli teh problemov, ki jih imajo ljudje v glavi. In ena izmed problemov je zaposlovanje, odpuščanje zaradi AI-ja. In recimo čistko supporta, mi smo začeli, Andrej je imel to čez pred 2 leti, potem je prišla ena punca, pa druga, pa tretja oseba, pa četrta, pa peta, pa šesta. Potem smo pa rekli, lahko ta prvi layer, prvi level interakcije z uporabnikom AI pohandla, ker so ponavljajoči se pogovori. No in smo to dodali in nismo ustavili zaposlovanja support agentov človeških. Mi smo v bistvu izboljšali izkušnjo uporabnikom s tem, zato ker dobijo instanten, hiter odgovor in v 80% primerov je zadovoljiv ta pogovor, v 20% primerov pa mora prevzeti človek to, ker gre za mogoče bolj kompleksen problem. Tako da mi smo izboljšali izkušnjo, pohitrili stvar, zaradi tega smo tudi zrastli na vseh nivojih, imamo boljšo storitev in smo več ljudi zaposlili tudi zaradi tega. Mi smo boljši na trgu zaradi AI-ja in zaradi tega tudi lahko rastemo na vseh področjih. No, druga stvar, ki mi je pa še ful bolj zanimiva, je pa mi imamo enega junior developerja, ki je precej neizkušen v ekipi. In zanj sva se z tehničnim direktorjem pogovarjala, koliko je neverjetno, koliko on dodane vrednosti prinese nam, s tem, da nima izkušenj. In mi ga v bistvu z lahkoto in z veseljem imamo v ekipi in ga plačujemo, ker nam dodano vrednost nosa. In če ne bi bilo AI-ja, v svetu, kjer ni AI-ja, on ne bi mogel pri nas delati. Nažalost, ker ne bi mogel dodane vrednosti prinesti s tem nivojem znanja, ki ga ima. Ampak z agenti, se pravi on plus agenti, pa nam dodano vrednost prinaša. Torej, tukaj imam en primer čisto iz prakse, da je nekdo zaposlen, ki drugače ne bi mogel biti zaposlen v svetu brez AI-ja. Tako da to mi je bilo tako zelo zanimivo na mojem primeru videti pa razmišljati tako tudi filozofsko, da veliko enih juniorjev lahko dodano vrednost ustvarjajo, kot drugače ne bi mogli. In mogoče to gre kontra tej narativi, da juniorji ne morejo biti zaposleni, ker jih kao ne rabiš. V bistvu je on 10-kratnik prejšnjega juniorja zaradi AI agentov. Tako, evo. Ful dober point. Andrej, bi še ti kaj dodal? Ne, je Klemen dober povzel to vse. Simon, kaj pa tvoj pogled? Pa mogoče, če imaš kaj več izkušenj, tudi tvoj iz tujine. Dost podoben, kot je Klemen razumel. Zdaj, če si s tvojim dovoljenjem, Klemen, malo poskusil posplošiti to, kar si ti zdaj vaš primer povedal. In kar se mi zdi je to, da zdaj, kjer se zaposluje, recimo v firmah, ki so pač tako res AI first, se zaposluje za okus. In pač, če imaš neko funkcijo,
kjer je lahko človekov okus prinese dodano vrednost, pa je to bodi si kot handaš support, bodi si kot razvijalec, kot pač, ker je ta maker del razvijalca, ko nekaj gradiš, pa na kjerkoli področju, ko imaš ta nek element, da ne gre samo za neko bolj ali manj pač mehansko sledenje procesom, ampak je element okusa zraven. Tukaj je pač te firme še vedno zaposlujejo, še vedno rabijo nove ljudi, tukaj tudi so pač močne možnosti napredovanja in tako naprej. Hkrati in po drugi strani to je trenutni trg dela ali pa način dela je krasen za ljudi, ki imajo ta okus. Ker ti pa AI prinese pa to, da si lahko bistveno bolj produktiven, ker ogromno tega, kar je drugače pač neko duhamorno delo, pa ne vem, Paul Graham je leta nazaj to v enem meseci rekel šlep. Veliko tega šlepa odpade, ker ga lahko delegiraš AI oziroma ga z AI narediš toliko hitro, da dejansko se potem ta čas med posameznimi taski, kjer ti delaš nekaj, kjer res dodaš dodano vrednost, torej pač prek svojega okusa ali nekaj takega drugače, nekaj svoje res, ne vem, včasih smo imeli si poln tega usta, unique value proposition, bla, pa pač vsej po drugi strani tako nek ciničen, jaz smo vsi vedeli, da pač to ni to, ampak tukaj se dejansko pa pride do tega, da je ta element človečnosti, pa pač nekega svojega pogleda na stvari, lahko pride bistveno bolj pogosto do izraza, ravno zato, ker je pač vse ostalo se da toliko hitro odmakni stran. In to je tako, me rekel, ja, pač vse lahko je junior, ampak je še vedno je produktiven za 10 plus juniorjev, zato ker po eni strani pač AI, ta mehanski del, ker je v bistvu v osnovi največji problem, pa tudi največja neznanka, kako zaposluješ juniorje. Če si pomislim, ne vem, 10 let nazaj v developmentu, kaj pač največji risk zaposlovanja juniorjev je bil ravno to, a bo prebrodil vse te pač ta vprašanja obrtniškega in mehanskega dela razvoja, da bo prišel pač do nekega približno dobrega developerja, da lahko potem vidimo, a je dejansko ima še pač neke globlje talente, globlje uvide, ki ga bojo lahko naredili izvrstnega developerja. Ampak zdaj ta korak lahko že takoj pri juniorju dosti dobro vidimo, ali pa se pač pokaže po, ne vem, parih letih dela se pokaže po parih dneh, maksimalno po parih tednih in zaradi tega lahko seveda in pa še take ljudi je ful lažje vlagati in jim zdati bolj pomembne naloge in bojo rastli hitreje. Tako da spet pač pridemo do tega, kar smo se že večkrat pogovarjali, da je trg se razslojuje in so ljudje, za kjer se ustvarjajo neverjetni pogoji, kot pač v primerjavi s tem, kar je bilo prej, ampak tudi za mnoge druge, pa pač ja, še vedno AI ostaja ali pa ostaja, ne bomo neka eksistencialna grožnja, ampak definitivno pa je pač neka postala zelo močna sila, ki te poriva dol iz vidika pač neke, ne vem, v spodnji, srednji sloj ali spodnji sloj ali karkoli. To je pač neka naravna tendenca, ampak po drugi strani pa, ker se mi pa se zdi, da se že pač dali lep zarisuje, je pa kak profil človeka bo pač ima neko to escape velocity in se bo prebil naprej ali pa prebil skozi. A smem jaz še tukaj nekaj? Valjda. Glih pogovarjamo o karierah, pa o juniorjih, pa začetku kariere. Mi smo vsi šli čez to in jaz vem, koliko je bilo to takrat boleče, ne? Se pravi, nimaš izkušenj, zelo ti težko da nekdo priložnost, ker ne boš ustvaril dodane vrednosti, nekdo mora verjeti v tebe, v tvoj potencial, ti dodati mentorship in še neko plačo na začetku, a ne? V bistvu vse na svoja pleča, da ti prebrodiš to, kar je Simon razlagal. Obdobje, ko ne moreš dodane vrednosti dodajati podjetju, ker nimaš znanja in se učiš. No in zdaj jaz mislim, da se bojo res, ljudje se bojo na dva dela razdelili in zelo močna bo ta razdelitev. In na LinkedIn sem napisal, da boste obstajali dve vrsti ljudi v dobi AI-ja, tisti, ki uporabljajo AI, da se učijo hitreje, in tisti, ki uporabljajo AI, da se učenju izognejo. In to je v bistvu taka ful močna narativa tudi v šolstvu, ko slišiš negativne stvari okoli AI-ja, je, da je to bližnica, da ljudje plonkajo, da eseje seminarske lahko napišejo. In to je vse res, Eni ljudje bojo bližnjice iskali, eni ljudje bojo pa super moč dobili s temi orodji in po moje se bo ta razlika res močno čutila čez par let. Res, res, res močno. In to je mogoče malo za družbo lahko v bistvu za družbo je to lahko kaotično,
ker se velikemu delu populacije ne bo zdelo to fair, a ne? Da so eni toliko bolj produktivni in ko rečem ful produktivni, ne mislim 10-krat, a ne? 100-krat ali pa 1000-krat bolj produktivni. In kako boš to uskladil na trgu, to pa ne vem. Boris? Ja, sam dva komentarja. No. Eno prvo, kar se tiče juniorjev, tle se v bistvu strinjam, ne, da trenutno smo v takem trenutku v času, da lahko juniorji v bistvu ogromne vrednosti prenesejo, ampak mogoče sam jaz vidim to vrednost na mal drugačen način. Ne. In sicer jaz mislim, da za veliko podjetij, ki se srečujejo s tem problemom, da obstoječi zaposleni, še posebej seniorji, imajo odklonilen odnos do AI-ja, pa zagovarjajo nek status quo. V bistvu to, da pridejo v podjetje sveži ljudje, ki se pa ne bojijo uporabljati AI-ja, pa tudi če so taki, ki so v bistvu probali z AI-jem zadnja leta skozi sam plonkati, so lahko dobra proti utež nekomu, ki bo rekel, ne, moramo to vse iti čez na te procese, tako kot so že starodavno bili postavljeni v podjetju. Tako da to je ena stvar, plus, zdaj pa če dam res maksimalno kapitalističen klobuk gora, pač marsikdo bo ugotovil, da določeno delo lahko juniorji opravijo isto dobro, so pa cenejši. Tako da bo kakšna podjetja tudi zato šla v hiring, po moje. Zdaj, kar se pa tiče, to pa mogoče tako mali izziv, Klemen, za tebe, ki praviš, da imate zdaj vedno več ljudi. Okay, kot prvo, ste ful super hitro rastoča firma, tako da pač to je zdaj pa ni nujno v vseh industrijah, bom rekel, da se ti vedno lahko širiš. Ampak bolj v tem smislu, recimo, če pogledamo, kaj smo se pogovarjali samo, 2 leti nazaj, pa na tem podcastu, pa kakšne so bile recimo takrat zmogljivosti modelov, pa vidimo, koliko od tega, kar smo takrat malo napol teoretizirali, da se bo dal narediti, je zdaj ratal nekaj, kar se naredi rutinsko. Pa zaenkrat, vsaj kolikor jaz vidim, nismo naleteli na nobeno mejo in mogoče tisti graf, ki smo ga prej gledali, v smislu mitosa, ta nenaden skok po teh letih razvoja, te modeli še vedno presenečajo, predvsem v tej smeri, da so vedno več sposobni. Mislim, je tle res prostor, bomo res znali vedno znova in znova najti neke načine, kje bomo imeli ljudje določene veščine, ki bodo boljše. Jaz sem glede tega ful skeptičen, vsaj glede teh komercialno vrednih veščin v podjetjih. Ker tudi, če mi bo nekdo rekel, dobro, pa boš pa menedžer, pa boš menedžiral, ampak sej tudi management je na koncu koncev ena veščina, za katero jaz že zdaj verjamem, da jo določeni modeli mogoče bolj delajo. Tako, kako gledaš na to? Misliš, a izhajaš iz tega, da se bo to ustavil, ta napredek AI-ja, ali izhajaš bolj iz tega, da bomo neskončno kreativni, pa bomo vedno najdel neko področje? Ja, mislim, da ta zadnja stvar more držati, sploh če gledava zgodovino. Deva zamenjati AI za računalnik. In zdaj imaš ti v nekih, se pravi v svetu brez računalnikov, si ti imel gospe v bankah, ki so na roke računale konte, pa predstavljale stvari. In zdaj mi dva rečeva, mi dva bova dala eni tej gospe računalnik in zdaj 100 teh delovnih mest ne bo več smiselnih. Ampak deva mi dva 100 računalnikov 100 gospem, pa ne bojo vse delale tega use case-a kot prej, ampak nekaj drugega. Tukaj pa mislim, da je neomejeno vesolje. Ja, vem, ampak veš kaj, ena razlika sem po moje, ker recimo zdaj prehajamo v to točko, recimo tisti, ki delajo veliko skili, mogoče to vidijo, da v bistvu, ko ti enkrat eno stvar lahko dovolj dobro popišeš, pač kaj je treba delati, potem pač LLM avtomatsko zna temu slediti in zna v bistvu to novo stvar delati. Pač mi smo jo mogli samo opisati. Pač dejansko je to področje, kjer z LLM-om nekega problema ne moreš rešiti, je vedno manj, to se zelo oži. Zdaj vidimo, recimo tudi v matematiki so začeli dokazovati neke teoreme, ki so jih že ljudje prej, desetletja in desetletja poskušali rešiti, pa niso mogli. Recimo jaz v tem primeru pol vidim, zdaj smo avtomatizirali nek proces in na račun tega se je pojavil 5 drugih procesov, ki jih prej ni bilo. Ampak zakaj ne morem jaz za te nove procese samo napisati dol, kaj je treba delati in potem pač to predati agentom?
Ja, ampak rekel si, zakaj jaz ne morem novih procesov. Sem jaz kot kapitalist, recimo, a ne, tako. No, vsi bi bili kapitalisti v firmi, a ne. Recimo, da ko rečeš, jaz bom definiral novih 5 procesov, to je lahko zaposleni v podjetju, ki ga ne uporabljaš več za ponavljajoče se taske, a ne, ker te boš zautomatiziral, ampak boš nove šel iskat vire dodane vrednosti, a ne. Jaz mislim, da tukaj ni omejitve sploh, kje lahko ti še najdeš dodano vrednost, sploh pa, ker ti na trgu tekmuješ z ostalimi. Ja. Ne, to se popolnoma strinjam. Odkrivanje novih virov dodane vrednosti, to popolnoma je tako, ne. Ampak bolj je to, kdo odklene to dodano vrednost in kaj je potrebno za to, da jo odklene. To, kar jaz vidim, je, da zato, da to dodano vrednost odkleneš, rabiš opraviti neko delo, za katerega rabiš neke veščine. In pač meni se sam zdi, ne, da ljudje imajo neke končne omejitve, kakšne veščine sploh lahko pridobijo, zato ker pač, ne vem, imamo omejeno neko biološki substrat, inteligenco, ki se ne more širiti v nedogled. In zdaj, če prideš do te točke, ki ti v bistvu lahko sestaviš prompt za nek LLM, pa bo lahko pač opravljal to delo, če ne boš na nek način najdel načina, kako začneš tudi veščine ljudi jačati, tako kot se konstantno jačajo veščine LLM-ov, nekje se ti bo to pač, a se ti ne bo nekje pokril, ko boš videl, da v bistvu ni več ničesar tacga, kar ne bi mogel. A govoriš o svetu, ki je popolnoma optimiziran? Se pravi, ne moreš premakniti atoma, ker če ga boš premaknil, bo slabši sistem. Ne, lej, govorim samo o tem, da pač, imaš eno firmo, pač v firmi se je pojavil en način za nek, dodaten, drugačen poslovni model ali pa drugačen način dela. In ta nova poslovna priložnost ali pa način dela, pač ima nek proces, nekaj je treba narediti za to, da se to lahko izvaja. No, in pač entiteta, ki bo sposobna to delati, ima neke veščine oziroma neke bazične sposobnosti. In to, kar jaz sam pravim, je, da te sposobnosti pa so pri ljudeh, te bazične sposobnosti. Mislim, tukaj govorimo o takih sposobnosti, kot naprimer, koliko številk si lahko recimo ti zapomniš v glavi. Ali pa ne vem, koliko hitro lahko tečeš, ali pa koliko kil lahko dvigneš. Veš, pač take čist z biološkim substratom pogojene omejitve, jaz mislim, da so do neke mere končne. Ne moreš pač brez da bi spremenil samo biologijo ali pa nekaj dodajal ljudem, pač ne moreš tega širiti. Pač v preteklosti, ko se je pojavilo neko novo delo, si vzel ljudi, pa so se ga naučili, ampak če pa ti lahko napišeš to, kaj je treba narediti v prompt, pa ga potem pač en sistem samo izvaja na podlagi tega opisa, kje se tle pojavi priložnost, da nekdo skoči noter? Kaj je tisto, kar bo delal, kaj je tisto, kar bo ta oseba imela, katero to bazično veščino ali pa sposobnost, ki jo recimo, ne vem, humanoidni robot z state of the art LLM-om v tistem trenutku ne bo imel, tega ne bo imel in ne bo mogel tega delati. Mislim, jaz nimam dovolj domišljije, bom rekel, da bi si predstavljal, kaj točno so te stvari, kaj bi se lahko pojavilo. Razumem zdaj, kaj misliš, pa bom pustil ostalim, da še sigurno imajo misli okoli tega. Simon. Da sem zdaj vrnil najprej na to, kar smo se že prej pogovarjali, kar sem prej omenil, pač vprašanje okusa ali pa če hočete kreativnosti ali karkoli. Tukaj pač je gotovo en element je to, da se pač moramo vprašati, kje vse je dejansko neko vprašanje okusa, kuriranja, kakorkoli že kreativnosti, pri katerih taskih pač pa na kateri točki ustvarja dodano vrednost. Ker moj nastavek za razmišljanje tukaj je, da skoraj gotovo je na več področjih, kot trenutno mislimo, ampak enostavno so druge stvari, ki so pač, ne vem, za en velikostni razred večji učinek imajo in pač enostavno ti ne pomislimo, da je to tudi neko področje, kjer pravzaprav okus je ta prava stvar, zdaj, ker je pač so druge stvari, ki dominirajo outcome. Ampak če recimo te druge stvari prepustimo AI-ju in postanejo zaradi tega pač dokaj izmenljive, pa smo vsi na istem, kar se tiče zmožnosti, potem verjetno pa pač je že nekaj te, ne vem, kakorkoli učinki pa lahko postanejo zanimivi pa relevantni in so pač tisti, ki delajo neko razliko
tudi v pač nekem, ne vem, če hočete, tržnem, kapitalističnem kontekstu. Zdaj, spet, to pomeni, da ne vem, pač kakšne oblike firma je, pač tukaj se spet tudi vračam na to, kar smo že večkrat pogovarjali. Jaz mislim, da v prihodnosti bojo ali zelo velike ali pa zelo majhne firme, nekaj teh umestnih pa ne bo, ali boš tam podane 20, ali boš pa gromozanski, pa ko boš gromozanski, boš pač delal nekih bolano nizkih maržah, pa zelo zapletenih pač logistično operation sistemih, ali pač majhen pa se boš hitro premikal pa tako naprej. Vse tisto, kar je pa vmes, pa ne vidim, da bi preživeli, ker je prepočasno in preokorno, pa po drugi strani ne moreš pa pač zmagati na res pač tistih, ne vem, mikrocentih ali karkoli razlike, ko je drugače, ko je lahko pač veliki, lahko pa iz tega naredijo cel poslovni model. In zakaj to pač se pomeni za knowledge worker je še več pač, bomo popolnoma odpadli, dvomim, ampak zelo verjetno je pa veliko pozicij, ki pa dejansko se bo izkazali, da ni nobene dodane vrednosti tukaj, da tudi pač da moraš iti toliko globoko kopati, da najdeš neko razliko v, ne vem, kreativnosti, pa da mogoče nimaš to pravega človeka, zato kreativno zaslediti pač enostavno ne splača. Je pa tukaj še drug aspekt, kot pa tudi smo ga že med vrsticami omenili, to je vprašanje cene. Ker mi pač tukaj predpostavljamo samo to, da bojo cene šle dol, ampak po drugi strani, če pogledamo, recimo pač Anthropic, kako vidi Fable, je pa da to definira nekaj takega, kar bo pač commodity model. In zdaj se lahko rečemo, to je pač zato, ker je state of the art model, bla, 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 ampak po drugi strani pač tudi, ne vem, prihajamo čedalje bližje različnim fizikalnim omejitvam. In tukaj pač napredek definitivno na področju recimo hardware pa fizike ne dosega hitrosti, ali pa ne dosega hitrosti napredka, ki ga vidimo na področju softvera. Tako da tudi če bo recimo to, kaj je state of the art, še vedno naprej šlo pač precej hiter, to ne pomeni, da bo tako zelo enakomerno razporejeno, da bo to dejansko smiselno. In jaz pa se vidim pač nek svet, kjer za ene stvari tudi tako vse nominalno vemo, da bi jih lahko AI delal, ampak jih ne bo delal zato, ker je pač enostavno predrag. Ker je cenej pač tam, ne vem, tisto, kar je nek generični človek za, ne vem, kaj je tam 10 ali kolikoli dolarjev na dan te stane generični človek, če ga pač razmažiš po celem svetu, je pač to cenej, kot te stane kompjuter, da naredi nekaj takega primerljivega. Oziroma spet tisto, da je razlika toliko majhna, da za v večini primerov ali pa za večino podjetij se to ne splača. Tako da tukaj pač enostavno lahko je tisto, da tisti permanent underclass v tem smislu, da bojo pač mnogi, ki bojo imeli službe samo zato, ker je pač predrago, da bi to AI delal. Ker je to neka zelo vzpodbudna prihodnost ni, ampak me pa ne bi čudil, če pač tega precej bo. Tudi po mojem zdaj, če malo če tako vidi, da ne se dobro, trenutno pač so vse stvari, so hype, pa so napačno uporabljene, ampak ne vem, ko imate razne primere, kot recimo za zadnje bi taka Uber je pokuril celotno svoj AI budget v prvem četrtletju. Ker pač pa nima nekaj vlastnega za pokazati, če pač nekaj je Uber novega lansiral nič. A je Uber aplikacija, ki je boljša danes, kot je bila en let nazaj, absolutno ne. In pač po drugi strani so porabili pač ful velike cache, da nimajo nič za pokazati. In tukaj se pač zdaj seveda zastavlja vprašanje, to po mojem eno od resnih vprašanj, ki jih trenutno njihov CEO mora odgovoriti, a je bila naša AI strategija pravilna. Dobro, to pač ima tudi potem razlog, zdaj večino tega denarja je porabil njihov indijski branch, ko je tudi pač po headcountu največji in tako naprej, ker so tudi recimo indijski developeri so porabili 10-krat več tokenov kot njihovi ameriški counterparti. Pač to ima seveda za sabo še celotno neko drugo verigo vprašanj in problemov, ampak ta pač pristop, s katerim smo večina je začela, da pač vržemo čedalje več kompjuta, pa čedalje boljši AI problemom, prihaja do tega, da ima neke pač jasne omejitve in da ne vrača rezultatov, kot si jih predstavljamo. Tako da tudi tukaj, kar pričakujem, je, da bo neka korekcija spet in da bo večja razlika med tem, kaj se dogaja na tisti pač tip of the spear, state of the art, pa kaj se dogaja za večino firm, pa kaj je vsakdanjik večine firm in kako izgleda adoption tam. Ali pa tudi, ne vem, je bil, ste videli tako nek mildly viral tweet, je bil, ko je nekdo rekel, da so pri njih v službi zavrgli, ne vem, zadnje 3 mesece AI assisted kode, ker so prišli do tega, da imajo, ne vem, tam codebase z nekimi velikostnega razreda 200.000 vrstic, ki ga nobeden ne razume in se nobeden v njem ne znajde in so pač skupaj zavrgli in začeli na novo.
A to skill issue definitivno v precejšnji meri, ampak pač to je realnost v velikih primerih. In ta realnost tudi konec koncev določa razne same in some in podobne stvari, ker pa potem ima naprej tudi vpliv na to, kako se stvari razvijajo. Sploh pač, da še upletem tretjo temo, kjer smo se pogovarjali v luči raznih IPO in tako naprej, ker pač je treba te firme boče ali bolj razmišljati skozi prizmo, kaj je tisto, kar bojo ljudje kupovali in kaj je tisto, kjer mi lahko dejansko demonstriramo dodano vrednost zato, ker pač bojo dali bolj podvržene vprašanjem raznih EBIT in podobnih zadev. Jaz bi sam na hitro dodal, Simon, ki si jih omenil, ta taste oziroma okusa, to je nekaj, kar se ful pogosto se mi zdi navaja, ampak jaz sem tako pomislim, da par let nazaj sem poslušal kakšne programerje, ki so mi tako zelo močno zatrjevali, da pač neke take težke kode, ki je res treba razumeti v nulo arhitekturo in tako naprej, pa AI ne bo nikoli sposoben pisati in bodo vedno imeli vrednost. Po drugi strani, če malo sam za par let naprej prevrtimo čas, vidimo, da pač en kup takih ljudi, ki velja za dobre programerje, zdaj pravijo, da ne pišejo več kode. Mislim, direktno, pač... In jaz sam ne vidim res tako nobenega takega opremljivega mejnika, zakaj bi se to zaustavili pri okusu. Prav, moram reči prej, Klemen, ker sem pri tebi gledal, kaj izbiraš sem se prav sprašal, vprašal sem se pa, zakaj Klemen to dela. Mislim tako, v smislu, a ne bi že danes, če bi res hotel, mogel high taste, recimo na nekem mogoče področju edu-teh appov, do neke mere zakodirati v nek skill, ki bi ti pomagal izbirati med temi interfejsi, ali pa mogoče bi imel neko skripto, ki bi dejansko nek avtomatiziran A/B testing naredila, pa bi prek tega dobil neke spremenljivke, ki bi služile LLM-u za odločitev, katero od teh je najboljši. Veš, v smislu, in ok, boš rekel, dober, pa bom pa nekje drugje exerciseov good taste, ampak ti si prišel iz tega UX-a, to je tvoj core, tle imaš globino, pač verjetno ne boš najdu enega drugega nujno UX problema, ko boš enkrat imel to infrastrukturo, kar pomeni, da boš šel nekam na eno področje, kjer v bistvu mogoče imaš danes manj okusa, ker nimaš te globine not. Kje imaš pol priložnost ta okus exercisati? Tako da jaz mislim, da bo treba nekaj novega si izmisliti. Ja, sej, moj argument je, da nekaj novega bo prišlo in si bomo zmislili. Mogoče jaz tvoj argument bolj razumem, nič novega več ne bo možno, ker bo možno vse z AI-jem narediti najbolj optimalno. Tako mislim, da nobene veščine ne bomo našli, ki bi imela ful ekonomske vrednosti, po moje, ker ne bi ti mogel z humanoidom, z Frontier LLM-om v bistvu tega reproducirati. To mislim, da bomo prišli do te točke. Ja, ampak veš, Boris, se mi zdi, da ful to drži, kar si rekel, če mi dva rečeva, mi se racionalno odločamo na trgu, katera stvar ima največjo vrednost in lahko jo opišemo in lahko jo dam na papir, zakaj je ta miza najboljša, ker je najcenejša pa najbolj funkcionalna. Ampak ljudje smo neracionalni, in jaz mislim, da tam bo ostalo ful stvari, se pravi, zdaj doma neka gospa dela iz gline šalčke, ki stanejo 150 € in to na Instagramu prodaja. In ti bi rekel, to je totalno slab nakup. Verjetno. Mislim, ja, veš kaj rekel bi bolj v tem smislu, koliko misliš, da je svetovnega BDP-ja šalčka v bistvu te gospe poberejo, Veš, pa koliko jih živi od tega? Da sem samo primer, In jaz mislim, da bomo šli, ko bo vse zoptimiziran, pa bojo te šalčke na Kitajskem narejene, ko bo AI gledal trg, pa bo rekel, kje je oblika najboljša, vse bo zoptimiziran, da to bo prišlo še bolj na površje. Zdaj, kaj pomeni človeška stvar, ne vem, ampak ljudje to čutijo. In bo rekel, to je bilo z rokami narejen, to je neka gospa, zgodba je odzadaj, mož je umrl in pa je ona najdla v glini odrešitev in jaz sem tudi. To AI nikoli je močna beseda, ampak jaz mislim, da to nikoli ne bo mogel nuditi tega stika človeškega. In klej bomo ljudje ostali, verjetno na koncu, to, kar govoriš, klej bomo ostali in bomo imeli neko vrednost unikatno, ki AI ne bo mogel nikoli nuditi. Ne, mislim, ljudje bodo imeli siguren vrednost.
se nisem rekel, jaz mislim, da ljudje bodo izgubili vrednost, samo pač outputi ljudi, bodo imeli bistveno zmanjšano proporcionalno vrednost, kot jo imajo pa zdaj. Sam to, pač, ampak to se pa strinjam. Nekdo bo hotel, bo plačal za to, da mu človek nekaj naredi. Pač ta experience bo pripravljen plačati. To pa bo. Sam ne mislim pa, da je to neke vrste delo, ki bi ga lahko pol razen, če bodo AI postali potrošniki in bodo AI plačevali za naš attention. Simon, ti imaš še eno repliko? Ja, tle pač na nekaj bi se mal obesil, kar je Boris rekel. Ja, sej pač nek state of the art AI lahko reproducira pač kakršenkoli skoraj state of the art taste. Verjetno ga lahko, ampak ravno poanta je na reproducira, ne pa producira. In tukaj se mi zdi, da pač je razlika med tem, ko če pa ti vzameš, ne vem, nekoga za okus, recimo, če vzameš Klemna, ga lahko daš tudi v nek čist drug kontekst, ki ni UX spletne aplikacije in bo on še vedno ta svoj isti taste apliciral na to. Medtem, ker se mi zdi, da pač ne bomo pa, zdaj spet nikoli je zelo močna beseda, ampak vsaj v predvsej pač tako neki foreseeable prihodnosti, pa to ne bo okus ne bo nekaj, kar ti lahko zares pač naučiš v narativnem smislu, naučiš te modele. Poleg tega tudi ljudje, ki jih razvijajo, kar takrat bi pomenili, da ljudje, ki jih razvijajo, bi sami mogli imeti okus, ker pač tisti, če poznate te ljudi, je pač zelo questionable pozicija, pa verjetno je v veliki meri pač je odgovor ne. In tukaj je pač problem v tem, da to je nekaj, kar lahko reproduciraš, zato ker je pač AI že danes so fantastični opazovalci in v tem smislu, da pač vidijo neko različne outcome ali pa outpute in sestavijo relativno dober theory of mind od zadnje in še tega in lahko to sodijo. Zdaj lahko pač da reproducirajo popolnoma kupim, ampak da pa potem, da pa imaš ti nek model, ki pač se razvije nek lasten okus ali pa estetika, če hočete, in je lahko apliciraš na področje. Ker ne vem, jaz pač verjamem, da imam nek dokaj enoten okus, ki se manifestira tako, ne vem, tem, kar programiram, kot v tem, ne vem, v moji izbiri orodij, ko kupujem novo orodje za šraufati avto, tega, kako opremim svojo hišo. In pač zdaj, ne vem, če mislite, da je moj okus na enem teh področjih kul, so dobre šanse, da sem mislil na ostalih teh področjih, kjer sem isti okus apliciral prav kul. Te prenosljivosti pa mislim, da nimamo in tudi še nekaj časa ne bomo imeli v tem smislu, da bi res pač da bi rekli, da je hkrati dobro in hkrati tudi prenosljivo na veliko področjih, ker je pač težko za to učiti, dodana vrednost je zelo majhna in ljudje, ki to počnejo, ga po defaultu nimajo in bi pomenili pa še čisto na nivoju neke strukture moči v teh podjetjih, popolnoma drugačno strukturo, kar se pa verjetno ne bo zgodilo. Tukaj smo pač do neke mere stak, se mi zdi, AI modeli bojo dobri v stvarih, v katerih so lahko pač jih vsaj do neke mere razumejo ali pa si jih lahko podredijo ljudje, ki so trenutno najbolj v nekem sociopolitičnem smislu prikoritni pri razvoju teh produktov. Medtem ko pač popolnoma novo arhitekturo tega leba, v smislu, ko je bil recimo Apple, kjer je pač Jobs ima neko to dvojno pozicijo, po eni strani tastemakerja in biznis človeka, tega pač noben teh lebov ne bo postal nov Apple, zato ker pač je prepozno, so že pregloboko dol. In zdaj, da bi se to lahko samo zgodilo, bi mogel biti nek newcomer, ker pa glede na OPEX, ki ga rabiš, da lahko delaš neki state of the art, je zelo, zelo vprašljivo, se lahko zgodi. Samo to sem hotel reči, da zdaj recimo smo imeli primera, ko je z AI-om bil dokazan oziroma ovržena ena od teh Erdősovih hipotez. In pač to po definiciji je bil v bistvu problem, ki ni bil rešen. In koliko razumem, rešen je bil na koncu tako, da je v bistvu umetna inteligenca našla na eni drugi veji matematike nekaj in uspela potem na to vejo, iz katere pač je ta izrek oziroma trditev aplicirati. In jaz mislim, da tudi recimo v matematiki je dosti tega bilo, da so eni ljudje verjeli, da rabiš imeti v bistvu nek posebne vrste okus ali pa uvid, zato da ti uspe narediti en tak dokaz, ki je bil na nek način eleganten, v tem smislu, da je povezal ene dve stvari, ki niso bile intuitivno prej povezane. Ampak to je samo zdaj, to je iz maja letos. Kaj bo julija, kaj bo avgusta, kaj bo septembra. Tako v tem smislu bolj jaz razmišljam.
Po moje, to lahko Andrej še pove. Nekaj smo se včeraj pogovarjali o teh eventih, kot je Monaco Grand Prix, a ne v Monte Carlo, pa ne vem, to, kaj je bila zdaj finale NBA-ja, pa Wimbledona, ne. To so v bistvu unikatni eventi, karte nimajo smisla racionalnega, ne, ampak mislim, da se bo pomikal mogoče v to smer, ne. Nekaj boš kupil ali pa nekje boš videl vrednost, ki ne bo jo možno replicirati ali pa v tovarni narediti ali pa ne vem. Saj ne vem, če sem jasno pač povedal, ampak unikatne izkušnje, recimo človeške. Mogoče nam to ostane, a ne, Boris, čist na koncu. Drugače, jaz sam mislim, da ne rabimo skrbeti, kaj nam bo ostalo. Jaz mislim, da ta ideja, da moramo delati za to, da preživimo, ne, je v osnovi nepotrebna. To je moje. Mislim, tako, da jaz se v bistvu osebno jaz se veselim tega, da bodo ljudje lahko se odločali čist malo z več svobode, ne, kaj bi dejansko radi počeli v življenju, ne da imajo občutek, da morajo delati nekaj za to, da oni ali pa njihova družina preživi. Tako da v tem smislu je za mene pač to dobra stvar, ne, da avtomatiziramo stvari, ne, čim hitreje. Andrej, boš dodal še to, kar je Klemen omenil? Če bi se vrnil na ta okus, ne, da če vidimo to kot nek zadnji bastion človeške, ne vem, aktivnosti na svetu, je tak dober in hkrati slab primer zadnji poskus ali pa zadnji izdelek Johnny Iva, ta Ferrari Luce, ki se mu je cel svet smejal, tako da mogoče bi bilo boljše, če bi pa so se pa ljudje z AI-jem igrala, ne, in vsi so postali dizajnerji in dejansko naredili boljše renderje, ne, kakšen bi ta električen Ferrari mogel biti. Tako da, ja, to je pa filozofsko vprašanje in mogoče bi bilo pa boljše, če bi Ferrari AI uporabil za dizajn svojega. Sam ne bi smel povedati, da so, pa bi bilo vse ok. Tako, ne bi smel povedati, ker očitno je človek zavozil. No pun intended, ne. Mogoče samo eno iz prakse. Kolegi iz ene večje marketinške agencije opažajo en ful velik vzorc in to je vezano na ta del okusa. Zdaj je bilo ene pol leta full hypa, valjda AI, produciranka kopija, slik, video, vsebin, vsega. Zdaj pa če dalje več pritiska strani naročnikov, da želijo non-AI content, original slike, original copy. In je mislim, je zanimiv, ker oni zdaj tako študirajo, valjda, kje se pač kaže ta del, ne. Pa je tukaj, ja, se strinjam, Boris, s tabo, pa z vsem vami, kar ste pač povedali, ampak mi je pa zanimiv ta del. Če res slabo spromptaš, pa narediš slabe skillse, se ta zadeva copy-pasta in je en in isti general vzorc. In tukaj pa pol spet to, kar si prej razlagal, ne, pomemben skill, da znaš to tako dobro zgraditi, da se mogoče vseeno za AI pač malo ločeš. Ampak jaz si mislim pa, da je vseeno tehnologija tako huda ratala, da je nemogoče, da sploh ločeš, a je original ali ni. In če bi se res potrudil za AI-om, bi lahko rekel, da je original, pa ne vem, če bi razen z nekako tehnologijo pač ugotovil, da pač ni, ampak valjda. Sam ta vzorc je, no, to sem hotel reči. Ja, mislim, sej največji zmagovalci bojo itak te, ki bojo skombinirali in sebe in AI na smiselen način, ne. Pa vedeli se, kdaj se umakniti, ker oni večji shit producirajo, kot je Andrej povedal. Ampak spet na nek način se je on odločil, da se bo odmaknil, a ne. Tako da ta odločitev je taka zelo zanimiva stvar, a ne, Klej pa že vprašanje zavesti, a ne, pa človeškosti, pa duše, a ne, kaj to sploh je. Tako da, ne vem. Za zaključek mogoče
vsak pove en hot take, ki bi ga lahko preverili do naslednjega srečanja. Kaj mislite? A bomo med poletjem še naredili enega, pa po poletju? Jaz bom pa mogel iti, če boste vi šli še čez to, ker se mi že malo mudi. Se tam ena beseda, mogoče, kaj bi rekel, eno stvar kot hot take, neka stvar, da ne vem, jaz bi mogoče rekel, da bo večji poudarek ne na modele, ampak na same procese. Samo to. Ne vem, mogoče to, da si AI first podjetje, da si AI first posameznik in to pomeni, da vsakič prejemaš kakršen koli test, če Ferrarija dizajniraš, da pomisliš, kako mi lahko mogoče AI pomaga pri brainstormingu, olajša, pohitri. Tako da jaz upam, da bi vsi, ki to spremljajo, imeli ta mindset, ker to je pač orodje, ki obstaja in je treba to imeti v mislih, da se ne pozabimo in smo kar brez njega. Boris? Ja, hot take, dobesedno. Vsi vejajo, paste se molotok, kaj ne rečem. Simon? Bote, pa vsi moramo biti manj bolj drzni in predrzni v tem, kako uporabljamo AI. Ker smo na tej točki, ko se da narediti ful veliko od raznih, ne vem, tako rekoč celih pač gadgetov, ko niti ne obstajajo ali pa obstajajo, pa so ful dragi in bi lahko za nek zelo majhen denar sestavil, ker pač AI že je toliko dober. Recimo, nek tak banalen primer. Mi smo imeli žurko doma par tednov nazaj in sem hotel imeti pač luči, že nekoli imajo v klubih, po gledališčih, tako naprej, da se prežigajo, pogašajo, tako naprej. Se izkaže, da zato obstaja nek protokol, ko to kontrolira, ampak te kontrolerji so pač, to je profesionalna zadeva in to je tako pač par tavžent evrov, da lahko nekaj kupiš. In protokol sam zgleda pa tako dosti tak nek simple over the wire in dejansko mi je Claude brez problema dal shopping list, kaj moram kupiti, kak mikrokontroler in tako naprej in mi se skupaj bolj kot ne sprogramiral zame in sem za nekih dobrih 60 funtov prišel skozi funkcionalnosti, ki sem jo pristil zame še boljšo funkcionalnost, ker sem lahko to kontroliral prek računalnika, namesto prek nekega namenskega gadgeta, za eno stvar, ko bi drugače pač enostavno ne bi naredil, ker 2000 funtov ne bom zapravil za nekaj takega, ko bom uporabil trikrat v življenju, ampak pač si mi zdi pa bilo bi pa cool, če bi se pač nekaj takega dal. In takih primerov je po mojem, da je pač ogromno, ko niti ne pomislimo, da lahko sami kar naenkrat naredimo ogromno, oziroma da pač je gradnikov obstaja že zdaj v svetu dosti, ampak problem tem, kako jih skupaj sestaviti, pa vse tisto, kar niti ne veš, kaj rade, unknown unknowns. In za te stvari je postal AI odličen, iz tega se da narediti popolnoma nedojemljive stvari, tako dobesedno časovno popoldne 2. In je pa samo treba biti dosti drzni in vprašati, a res se tega ne da narediti boljše. Sem res samo odvisen od danosti, ki mi jih svet okoli mene daje. Ja, ne vem, pričakujemo te IPO-je, jaz mislim, da it's a bubble in the making. Let's see. Ok, the best. Super, hvala vsem za danes. Super je bilo. Pa se vidimo med poletjem, ne? Čau. Ali lepo poletje. Ja.